ena pomembna stvar te matere države je pa tudi naša zgodovina. No, jaz mislim, da tukaj Slovenci imamo še nekaj desetletij za prehodit, preden bomo recimo temu demokratično zrel narod, ki se bo začel zavedati, da v ustavi piše, da je suveren ljudstvo. Se pravi, v Sloveniji ima ljudstvo oblast. Ne Robert Golob, pa ne vem kdo, ki normira in prenormira in ureja naše življenje v najmanjši možni meri, ampak ga imamo mi. Se pravi, če mi se znebimo te socialistične navlake iz preteklosti, kjer je bila vsaka najmanjša stvar normirana, kjer je država bdela nad vsako besedo, nad vsakim dejanjem, potem jaz mislim, da ljudi ne bo več strah svobode. Ampak to je proces. Bom rekel, z tvojih ust v božje ušesa. Zdaj si pa ogleva na to temo, na temo regulaciji, kratko animiramo zgodbo. To je zgodba o človeku, ki je želel se svojimi rokami preživljati svojo družino, a mu država tega ni pustila. To je Blaž. Je delaven in dober borzni posrednik. Ko je prišla finančna kriza, ki so jo sprožile pretirane regulacije, je izgubil delo. Čez noč je ostal na cesti. Ker je želel delati in ni hotel biti breme ne družini, ne državi, je prosil prijatelja, če mu ob nadomestilu odstopi prostor na vrtu za majhno stojnico ob cesti. Tako je že naslednji dan prodajal pečene klobase. Blaž, ki se s politiko nikoli v življenju ni ukvarjal, ni mogel vedeti, da bo njegovo življenje postalo zapleteno. Po nekaj urah sta po ulici pricapljala inšpektor Flik in inšpektorica Herta. Imaš dovoljenje za prodajo? Strogo vpraša Flik. Blaž odvrne. Kakšno dovoljenje? Prodajam, da bi preživel in nahranil svojo družino. Imaš obvezni zdravstveni in higijenski pregled? Povzdigne glas Herta. Zakaj bi ga rabil? Saj ne prodajam zato, da bi zastrupljal ljudi. Prodajam zato, da bi lahko nahranil svojo družino. Pojasni Blaž. Kako boš preživel družino, naju ne briga. Midva sva država in država pravi, da brez teh dovoljenj ne smeš prodajati. Hkrati zakričita Flik in Herta ter Blaža kaznujeta s 1000 evri kazni. Blaž je žalosten začel pospravljati svojo majhno stojnico. Namesto, da bi zaslužil za preživetje, je moral plačati kazen. Medtem, ko je pospravljal, iza drevesa skoči davčni inšpektor Tone. Kje imaš davčno blagajno, kje imaš račune, kako vodiš evidenco, kako boš obračunal davek? Našteva Tone. Nič od tega nimam. Državi bom dal, kolikor bo zahtevala. Toda najprej moram kaj zaslužiti. Razlaga Blaž in doda. Poleg tega so mi vaši kolegi inšpektori prepovedali, da prodajam. Inšpektor Tone. To me sploh ne zanima. Sumim, da si že utajil davek. Ti si kriminalec. Blaž ga nikakor ni mogel prepričati, da ni ničesar utajil in da bi rad samo kaj prodal, da bi lahko preživljal družino in plačal položnice. Inšpektor mu je naložil 1000 evrov kazni in mimogrede oglobil še prijatelja, ker mu je ob nadomestilu odstopil prostor na vrtu. Blaž je bil obupan, šel je v banko in zaprosil za kredit. Rad bi manjši kredit, da odplačam kazni in odprem svojo dejavnost, je prosil bankirja Marka. Ne moreš ga dobiti, nisi zaposlen, pravi bankir. Ker je Blaž bankirja poznal, saj je že večkrat vzel manjši kredit in vse tudi v celoti poplačal, ga je še enkrat prosil. Marko, poznaš me, vse vedno poplačam. Žal mi je. Država nam to z zakonodajo prepoveduje. Nimaš prihodkov za preživljanje. Posojilo zate bi bilo visoko tvegano posojilo. Pravi Marko. Blaža je država prisilila, da se je denar sposodil na črnem trgu. Seveda so bile obresti visoke. Blaž najame in uredi manjši prostor, po več tednih, ki se zavlečejo v mesece, opravi potrebne preglede in pridobi dovoljenja. Da prehrani družino in plača položnice, troši tudi posojilo s črnega trga. Ko končno odpre manjši lokal, posel steče. Ljudje so bili nad njegovo peko klobas navdušeni, pred lokalom so bile vedno vrste.
Blaž je srečen, kmalu poplača posojilo in spet lahko z lastnim delom preživlja sebe in družino. Toda življenje mu s svojo zakonodajo spet zagreni država. Kmalu se sreča z gradbenim inšpektorjem Zvonkom. Vrata iz kuhinje v prostor za postrežbo se morajo odpreti navzven, zahteva Zvonko. In Blaž popravi. Naslednji dan pride higienska inšpektorica Magda. Vrata iz kuhinje v prostor za postrežbo se morajo odpirati navznoter, zahteva Magda. Ampak inšpektor Zvonko je zahteval, da se odprejo navzven, je pojasnil Blaž. Mene zanima, če tega ne uredite, boste morali zapreti, je stroga Magda. Blaž je obupan. Eden inšpektor je zahteval, da se vrata odpirajo navzven, drugi je zahteval, da se odpirajo navznoter. Ni vedel, kaj narediti. Blaža obišče inšpektorica Zavoda za zaščito kulturne dediščine. Zakaj ste odstranili tram in zazidali tisti kot? To je bilo zaščiteno, kriči inšpektorica. Zato, ker je bil tram poln črvov in nevaren za goste, pojasni Blaž. Me ne zanima, to je neprecenljiv ostanek kulturne dediščine, še bolj kriči inšpektorica. A črvi so ostanek kulturne dediščine? Zajedljivo vpraša Blaž. Inšpektorica še naprej kriči. Kriminalec! Uničevalec kulturne dediščine! Taki bi morali v zapor, prijavila te bom tožilstvu! Blaž ni mogel verjeti, kaj se mu dogaja. Vse, kar je želel, je bilo to, da nahrani svojo družino. Zdaj pride še delovni inšpektor Matjaž. Vaši delavci ne morejo biti samostojni podjetniki, ampak morajo biti polno zaposleni. In imate pravilnik o delovnem času, času za malico, seznam prihodov in odhodov na delo, je pol ure našteval inšpektor Matjaž, kaj vse Blažu manjka. Ker Blaž vsega tega ni imel, saj je mislil, da je vse to dogovor med delodajalcem in delojemalcem, ga je inšpektor Matjaž oglobil. Medtem je spet prišel gradbeni inšpektor Zvonko in Blaža gnjavil, zakaj se vrata iz kuhinje v prostor za postrežbo odpirajo navznoter in ne navzven, kot mu je podredil. Nobena pojasnila, da je to pač zahtevala higienska inšpektorica Magda, niso pomagala. Zvonko mu je naložil visoko kazen, naslednji dan pa še Magda, ker so se vrata spet odpirala navzven. Blaž je povsem obupal, saj so dela, da bi ustregel državi in kazni inšpektorjev presegle vrednost investicije. Na koncu je Blaž bankrotiral. In čeprav tega ni hotel, je pristal na plečih drugih davkoplačevalcev, ki so še nekako prenašali nesmisle države. Kaj je nauk te zgodbe? To, da država s svojimi neživljenjskimi regulacijami uničuje življenje ljudi in temu se bo potrebno upreti.